Današnjem top 5 pa polno za vas 7 stvari, ki jih po prenovi nočemo več slišati v šolah. Pa dajmo začeti s številko 7. Ne se mi pritoževati, če niste zadovoljni z oceno. Pritožite se ChatGPT-ju, kaj ste pa njem dali test rešiti. Številka 6. Končno je v šolah zastonj kosilo za vse. Razen za učitelje, ki si ga lahko privoščijo. Svojo minimalno plačo. Številka 5. Učenje tujih jezikov jemljite resno. A mislite, da boste na maturi imeli, ne vem, čarobno napravo za prevajanje? Številka 4. V tej šoli je ful preveč seksa, pa ne moramo se ga znebiti, brez da bi šlo pol zaposlenih. Naslednja stvar, ki jo nočemo slišati. Med predavanjem telefoni niso dovoljeni. Ne morete biti učenci pametnejši od mene, mislim. Stvar številka 2, ki jo nočemo slišati. Živjo mami, otroci v razredu so nesramni do mene, ko ne jih v takih pogojih učim matematiko. In stvar številka 1, ki jo nočemo slišati, pa je... Ok, dijaki imajo res slabe ocene na maturi, ampak pri testih za nosečnost pa za droge zmer pozitivno. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal, imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.